Naš predsednik je še veliko krat dokazal, da je pravi umetnik. Bobnal je, razbaril, zmagoval v anketah priljubljenosti, a ta teden je pokazal, v čem je najboljši. V čem najbolj izrazi svojo eleganco in talent. Ko se je legenda kotalkanja Lucija Mlinarič odločila za penzijo, je šel v Renče obiskat tudi predsednik. A ste videli to gracioznost, ta slog, to milino? Čudovito, gospod umetnik. Pederišenje prve klase. Tako se peca miške male na kotalkah. Ti pa odkot zna Borut tako dobro kotalkat? Ja, jaz sem znal prej kotalkat kot govorit. Morda bi pri tem moralo tudi ostati. A se vi spomnite, ko je moral pomemben cerkveni dostojanstvenik oditi iz Slovenije, ker naj bi naredil otroka? Pa ampak ne Rode. Ker Peter ni čist nič podoben Francu in to lahko dokaže s testom DNK, ki ga je plačil Vatikan. Ne. Govorim o Alojzu Uranu, ki so ga leta 2012 pregnali v Trst, ker naj bi zaplodil otroka. Njemu niso pustili, da karkoli dokazuje z DNK-jem. No, bivši škof se zdaj vrača domov, kar pomeni, da ima Uran razpolovno dobo 3 leta. Ja, lej, tudi kemike imamo v publiki, kaj. Kakorkoli cerkev ni povedala, zakaj se Uran lahko zdaj vrne. Kolikor jih poznam, bo njihova uradna razlaga ta, da je v Trstu naredil še enega otroka, pa so rekli Italijani, vaj, Romeo, basta! Ne? Da ni bil tržaški samostan bolj samostal. Škof je moj, dejte pusti tega starega boga človeka pri miru, ja. A se lahko zmenimo? V penzionu je, no. V penzionu je. Zdaj pa poglejmo v Ljubljano, natančneje v klinični center. Ob vseh škandalih z iskanjem naslednjega šefa imajo zdaj probleme z listjem, snegom in drekom. UKC namreč ni podaljšal pogodbe s komunalo, ker, citiram, ne želimo namreč naročati in kupovati stvari, ki jih ne moremo plačati, oziroma za katere nimamo finančnih sredstev. Zdaj vam bom dal nekaj momentov, da umrete od smeha. Ok? Naj vas oživljajo. UKC noče kupovati stvari, ki si jih ne more privoščiti. Kaj pa predrage in neuporabne operacijske mize? Kaj pa šlampasto narejene bolnice? A to ni bil stran vržen denar. No, šef kliničnega centra Andrej Baričič je svojim podrejenim poslal sporočilo, spet citiram, predlagam, da namesto najema zunanjih delavcev raje sklenemo pogodbe z domačimi zaposlenimi. Tako vas prosim za nabor delavcev, ki bi priskočili na pomoč v primeru snega za plačilo. Če ima kdo dovoljenje za delo s traktorjem, pa prosim, če dopišete. In kako zdaj izgleda ta razgovor za službo bodočih doktorjev? Gospod Klemenšek Krasov, z odličjem končana fakulteta, 8 let, izkušen v srčni kirurgiji, zakon, specializacija v ZDA, krasno. Izpit za traktor imate? Ne? To pa ne bo. Mislim, kaj je z vami? Doktori, ker res nimajo druga dela. Zdaj bojo pa še kidali sneg pred kliničem ali kaj. Še dobro, da ni čakalnih vrst, ne? Doktor Krstič, predhod kidat, prosim. Ja, ampak jaz slikar možgane operiram. Mene zanima, dežurni ste za kidat. A če to ni norišnica, no? Ok, komunala ne bo več čistila okoli kliničnega, ne? Kdo pa bo? A bojo kanalizacijo čistili proktologi? Oni znajo s temi stvarmi. A bojo sneg kidali plastični kirurgi, ki imajo največ opravka s snegom? Ali bojo sneg kidali kar pacijenti sami, če bojo hoteli pomoč, eh? Pomagaj si sam in dohtar ti bo pomagal, kaj s tem. Oh, shit.
Zdaj pa izredno zanimiva novica iz sveta tehnologije. Ministrstvo za notranje zadeve bo ponedeljek izdalo aplikacijo za pametne telefone, ki bo v realnem času prikazovala premikanje beguncev skozi Slovenijo. Premijer Cmerar poudarja in velik poudarek daje na to, da ta dan ni ponedeljek, tehnično gledano, je to dan med nedeljo in torkom. No, aplikaciji bo ime Migranter, kar kaže na to, da je ministrstvo v koraku s časom. Ministrica Vesna Györkös-Znider opozarja, da tu ne gre za aplikacijo, ampak le za tehnični pripomoček. Obljublja pa, da bodo aplikacijo stalno posodabljali in dodajali funkcije, kot je napredek postavljanja ograje in vsakodnevni videoblog premijeja Cerarja. Dobro, malo sem se zlagal. Aplikaciji ne bo ime Migranter, ampak Islamgram, ki bo osamljenim Slovenkam pomagala najti popolno ljubezen med prišleki. Spet sem se malo zlagal. Aplikacije ne bo izdalo ministrstvo za notranje zadeve, ampak ministrstvo za turizem. In v bistvu ne gre za aplikacijo, ampak za knjigo, v kateri beguncem predstavijo lepote slovenskih deklet in obljubljajo integracijo v našo družbo. Dobro, zdaj pa moram nekaj priznati, drage moje. Vse, kar sem vam povedal, je popolna resnica, le da gre za popolno laž. Vi pa ste na začetku verjetno verjeli. Hočem vam samo povedati, da ne verjeti čisto vsemu, kar vidite na televiziji. Razen seveda meni, kdo ne bi tem obrazu verjel. Razen, ki vas nategujem, ampak takrat vam pa povem. Dobro, pa ribiču Pepetu njem lahko verjam. Hvala za ogled, ne pozabi pa tudi na ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.